ne bi šel pihat. Ja. Nažaril se ti ga pa avto, je res? Ja, tako je. Jaz sem lih dol tankil. Ja, kaj je bilo? Zdaj vse povej, kako si. Tankil sem za 70 evrov. In avto vleče, a ga je vlekel nekam, ne? Ja, seveda, spil je za 70 evrov, je avto spil. Ja. Sem tankil. Ja. In si me ga nažaril, ko kanta, totalno. Ne mereš. Nažrt je bil custom mater, razumeš? Ja. Ja, in me policija ustal. Ja. Policaj, ja. Dobro dan, dobro dan, po dokumente, za dokumente, osebno, za vozniška, da je pametna. Zimsko firma, moncec, zimske gume sem že gol. Ja. Zimske gume sem že gol. Dve letni cpet, pa dve zimski vzad. Dva. Ja, ja. Deven, za zimo in pa za polet. Ja? Ker če ne umel, če ti meneš, dva imaš. Ja. In pol, kaj sneg, voziš v Rikvarc, kaj ni snega, voziš pa naravnost. Ja, ja. Zastopiš? Ja. Zrat profila. No, in policaj, meni prav, je bil kaj alkohola. Ste kaj pil? Se kaj pa sem? Ste kaj pil? Kogač sem bil? Če še kaj pil? Se kaj jaz, neč. Spod, to pihal. Avto je bil pa čistih zraven. Ja. Neč je rekel, tudi beseda ni rekel. Ja. No, in pol, prav, kaj pa avto? Ne? Sem kaj, ja je spal, se registriral, sem kaj, vedel. Me pa zdaj pa za avto dal pihat. Ne mereš. Kavc se ga pa nažiral, čist. Ti kako se obnaša tvoj avto, ko se ga nažiral, kako tudi ja? Čistih je bil krivi, da se ne sme zjebavati. Ja. In prijel sem ustal, sem kaj, pa čistih bit. Noter sem v ventilacijo, sem v pakliči gumi v stresu. Da pol sem to zagnal, da to pol ven mentol udaril. Ja. Sem mu pakrat šigumijo noter dal, pa šalbe sem odprl tako, da se ni vohal. Ja. Pa sem rekel, da pa čistih, pa čist neč ne ropotej. Ja. In sem dal v lev. Ja. In je manj ropotel, neč ne ropotel. Ja. In je bil tih. Ja, je bil tih. Ti pa kako se to pozna, če se ga avto nabije, kako to zgleda? Ne že. Ja. Ja, pa kakr leče spet nekam, Na čeparko, ne? Ja, bojalot, ja. V politkrat kakšno pove. Ja. Ti imaš eno tako boljš Volkswagen, ne? Ja. A je res tulo, da je Audi? Ja. Ne, mi res. Reko... Je to pred policijo, ali kaj? Ja, in pol tudi, ker je, mislim, pol pred tem, ker pol je pa skus blenda pol rod. Gre kar na prohitvalem pas, pa benga avta zuzga, ni pa kar blenda, ker pa BMW misli, da je. Ne. Ja, blinda, vrat, ja. In zdaj gre tožba proti Petrolu in Istrabenzu, ne? Zdaj pa to, že se te firme, zato ker jaz pravim, da tu, da nekje bo, da bo nekje v pijač. Nekje v pijače sem uvrgle. V pijače sem mu nekje vrgle. Jaz to že zdaj, da je tu pijač nekje bilo, ker ni naraven, bom rekel, ne? Ker ni naraven, neka kemija v note, ne? Pa kaj to dajo na črpalke? Ne vem, ko ga dajo. Ne vem, tudi, da včas tu, danes je treba to vse paziti. Ja. To je treba tako paziti. Ja. To se treba pogledati, probati pred tem. Jaz od zdaj naprej zmeril, kaj avto prijem na tankam probam. Jaz sem liter spijen, da vidim, kako je. Berločnik je odstopil ravno zaradi tega, ne? To ja. Sem zdaj dobil. Ja. Zdaj imamo podatke. Ja. Ker se ga avtomobili nažiral? Ja, ker sem ga avto nažiral. Ta prvo je pa Bavčar šel zaradi tega v zapor. I tako je, ker sem ga avto nažiral. Čim vsi avti okoli Bavčanja nažgani, kam manbe? Ja. In tega noben, ja. Tudi ja. Pozvek z kanala Ani ne, tega odkril. Ne, noben. Tudi Ata moj tega ni vedel. Ata ni vedel. Sam se ga, to se ga pa lotila Ata, ne? Ja, se ga pa lotila, ja. En pa imel pa na sumo, da nekaj ne more biti. Očeta se spomnim tvojega, ki še prednji bil premijer. Ja. Je govoril, da je njegova Škoda Unimog. Ja. Res je. Da bo vral z njo. Se je. A je vral z njo? Je vral z njo. Pismo, je. Je vral z njo. To pa, je tega pa ni povedal. Ja, je. Cel kamnik, ne? Ja. Posod je šel z njo.